plaz je povzročal težave že več let. V noči od 12. na 13. september 2014 je pa tisto hudo neurje naredilo svoje. Takrat je ta plaz potegnilo v dolino za nekaj metrov. Pri tem pa tudi na regionalno cesto, zato je na njej poldrugo leto postavljena polovična zapora. Moram reči, da zelo hitro po ugotovitvi tega plazu je vzdrževalec tega cestnega telesa postavil za varovanje, tako da od takrat naprej je to enostranska zapora. Po tako dolgem času Maver težko razume, da pristojni plazu še niso uspeli sanirati. Jaz sem prepričan, da na direkciji v državi je toliko denarja, da se bi moglo najti toliko denarja, da bi to že zdavnaj sanirali. To je dejansko problem, ta ožina, to se razširja tudi že v sosedne parcele, ampak jaz mislim, da je ta zadnji čas, da se to naredi. Kot so sporočili z direkcije, so pri izkopu gradbene jame ugotovili, da temeljna tla na celotni dolžini niso tako nosilna, kot je bilo sprva ugotovljeno, zato je treba zgraditi ustreznejši podporni zid. Z novim projektom je tako predvidena izvedba podpornega betonskega zidu na širokem temelju in z umestno razbremenilno konzolo. Na ta račun bodo dela za približno 10 tisočakov dražja, kar pomeni, da bo sanacija znašala 70 tisoč evrov.